Kaj pa bi za nekoga, recimo, tako na nek tak lahkoten ali pa tak enostaven način opisala ali pa razložila psihoanalizo? Ali pa pod vprašanje, kaj je sploh cilj psihoanalize? Že z Freudom, recimo, se pojavi nekako to vprašanje, mogoče neke praktičnosti, ne, oziroma nekega tega pragmatičnega cilja psihoanalize. Freud je govoril o tem, da ko najdemo nek svoj cilj v svojem delu in v svojih ljubeznih, da smo mogoče na nek način že veliko naredili. Zdaj, Lacan je mogoče odstopal zelo od tega, bom rekla, postmodernega ali pa modernega utilitarizma v tem smislu, ampak je bila cilj vedno na nek način neka resnica. Pravi neka resnica o nas samih, ki je vedno, ne, tudi težko, bomo rekli, izrekljiva, ne, ampak neko raziskovanje nezavednega. Tega, kar mogoče ne vidimo, ne znamo izgovoriti, ne moremo izgovoriti, ampak tam, kjer se pravzaprav nahaja najbolj tisto čvrsto jedro nas, pod narekovaji, če tako rečem. Koliko se ti pa zdi izziv tega, da psiha analizira samo sebe? Ne? A se ti zdi v tem odnosu kakšen izivček? Ker meni se zdi ful, ne? Ker v bistvu sistem sam sebe analizira, ne? In tukaj lahko prije do ogromnih napak in zavajanja samega sebe. Ja, absolutno, se popolnoma strinjam. Kaj pa to, kaj druga psiha analizira drugo psiho? Ne? Tukaj smo pa še bolj oddaljeni. V obeh primerih smo oddaljeni. Ne? Vedno je obstajala neka ta pretenzija, bomo rekli racionalistična ali pa kognitivistična. Še danes ne nazadnje v znanstveni psihologiji, pa tudi v filozofiji, recimo. Ne, se pravi, da imamo mi to zavest, s katero pa vendarle lahko mi racionalno, intelektualno odkrivamo, kdo smo in tako dalje. Zdaj, Lacan je poudaril nekaj, kar se mi vedno znova zdi izjemno ključno in to je, da nezavedno vedno predhodi našemu razmišljanju. Ne, nismo mi tisti, ki pravzaprav odločamo in mislimo, nezavedno misli za nas. To so tudi z nekimi raziskavami dokazali, ne? Tudi da znanstvenimi. Ja. Res je. Čeprav tukaj je vedno nek ta paradoks, ne, tudi med samo psihoanalizo, znanostjo ali pa nevroznanostjo, glede na to, da je veliko razhajan, ne, že v samem diskurzu. Ampak meni je bila zanimiva neka raziskava, ki so jo pred leti naredili in je bila, mislim, da tudi Nobelovsko nagrajena, da psihoanaliza poveča intelektualne sposobnosti. Okay. IQ ali kako? Tako. Kar je pravzaprav nezdružljivo mogoče samo psihoanalizo, ker na to vrstne znanstvene raziskave ne bi pristala, ampak so prav rekli, pravzaprav tisti ljudje, ki so bili leta in leta v psihoanalizi, delajo neke povezave v samem mišljenju, ki jih mogoče ne bi. Se pravi, zanimiv paradoks za psihoanalizo, pa tudi ne nazadnje ena velika potrditev mogoče.